Sem videl parkiranega enega Lambota in to je bilo takrat v tistih časih, kada sem videl nek izvenzemeljski artefakt in to je naredil name tak vtis. V 10 letih sem res prepričan, da bo Bitcoin vreden €1 milijon. Zame definicija bogatstva je imeti možnost početi to, kar te veseli, ob temu uživati in mogoče to početi z ljudmi, ki jih imaš rad. Naša davčna politika je zelo požrešna in živimo v zelo neugodni davčni jurisdikciji. Ne vem, kaj je zdaj zdravilo. Zdravilo je izobrazba. Pozdravljeni, sem Marja Milič in gledate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Preden gremo na današnjo zelo zanimivo epizodo, vas vabim, da obiščete našo novo spletno stran money-how.si in pa seveda preverite, kaj se dogaja na naši spletni strani. Veliko se dogaja na podstrani novice, tam lahko najdete kakšne take zanimive članke o investiranju, o različnih strategijah in tako dalje. Tako da vas vabim, da obiščete spletno stran. Za vse tiste, ki želite postati naš naročnik, se lahko naročite na MoneyHow Premium. V sklopu tega premiuma dobite finančnega AI asistenta, modri AI, ki vam pomaga odgovoriti na vse možne dileme. In pa na drugi strani tudi dobite taksistenta, davčnega asistenta, ki vam pomaga pri oddaji davčne napovedi. No, zdaj, ko omenjam davki in davčne napovedi, vam sporočam, 25. novembra se bomo v živo vklopili na YouTubu z mojim sogovorniki na temo davkov, Ivan Kranjec in pa Jure Mercina, redna gosta davčne epizode, in takrat bomo res detaljno secirali vse, kar je vezano na davke in vse to, kar vas seveda tudi v povezavi z davki zanima. Skratka, v premiumu so še vedno vključeni tudi vsi članki in vse vsebine, ki so sicer na spletni strani zaklenjene. Tako da vabljeni, da se tudi naročite na naš MoneyHow Premium. Skratka, današnji gost je ful zanimiv, Andrej Škraba. Mislim, da ne potrebuje neke prav posebne predstavitve, soustanovitelj Astre AI. Zgodba je zelo zanimiva, sami tudi verjetno ga spremljate, oziroma če ne vi, pa vaši otroci. Tako da z njim smo imela itak zelo zanimivo debato seveda o Bitcoinu. Zelo natančno je razložil, kako deluje ustroj Bitcoina, sama tehnologija, kaj je v ozadju filozofije, in pa seveda pogovarjali so se tudi o umetni inteligenci, uspešnosti njihovega podjetja Astra AI, pa tudi postavila sem vprašanje, ki pač zanima mlade na našem bootcampu, ki so se ga udeležili, in sicer, če si že kupil Lamborghinija. Pred mikrofonom je Andrej Škraba, soustanovitelj Astra AI. Zdravo, Andrej. Živijo, Marja. Ful sem vesela, da si prišel na podcast MoneyHow. Danes bova secirala Bitcoin v detajle, pa ne sam Bitcoin, tudi AI, Astra AI in tudi druge zadeve. Preden greva pa na današnjo vsebino, bi te pa vsem rada eno zadevo vprašala, in sicer danes sem imela na obisku kar nekaj mladih in sem vprašala, kaj ne vprašam Škrabo. Dajte mi eno vprašanje. In ne veš, kaj so rekli? To je prva stvar. Če si že kupil Lamborghinija? Ne še. Zakaj Lambo? Jaz pa vedela, nisem iskreno ti mi povedala, nisem vedela, da je to tvoja neka želja. Tako da... Ja, to je neka otroška želja. Ne vem, jaz sem navdušen nad avtomobilizmom. Se ima ta zgodba, oziroma zakaj se lih Lambo te želi, ima neko, se pravi, ta razlog ima neko genezo, neko zgodbo. Ne vem, ko sem bil majhen, ko sem bil še otrok in sem treniral fuzbal tam na Viču v Ljubljani, sem enkrat, ko sem se s kolesom vozil, to je bilo, ne vem, leta 2001, po moje, več kot 15 let nazaj, sem videl parkiranega enega Lambota in to je bilo takrat v tistih časih, je bilo res, kada sem videl nek izvenzemeljski artefakt in to je naredil name tak vtis, da je ta želja se tako zapekla v mene. Ampak je to tako malo stereotipno za kriptaše, tako da se vse poklopi. Sej to, Lambo je pol postal mogoče res
Mogoče se je zdaj to že malo pozavilo, ampak mogoče kakšne 2 cikla nazaj, to Lambo bil res nek tak simbol v tej sferi. Ampak jaz sem to še prej hotel. No? Ti si prehitev celo kripto skupnost, tako da ti si tisti, ki si začel s tem. Tako. Je treba pojasniti te stvari. Jaz moram priznati, da nisem neki ful navdušena nad Lambotom. Mislim, da ni najbolj udoben avto. Je hiter, ampak udoben. Pri mojih letih, Andrej, ven se zbasati ni tako enostaven. To niso avtomobili za udobnost, ampak za to, da pač neke posebne občutke doživiš od vožnje. Ampak to si rekel, da so bile neke sanje. A tudi danes razumeš to kot nek pojem bogatstva, mogoče uspeha? Glede na to, koliko stane sploh Lambo, kjer ga gledaš, zdaj imaš več modelov, ne? Začnejo se mogoče nekje južno od 100,000 in grejo vse do par milijonov od tistih najbolj redkih, seveda. Definitivno je to tudi nek statusni simbol, ne moramo okrog tega. Ampak res, tudi tako, večkrat rečem, da niti ne bi javno o tem govoril, če bi si ga kupil, zato ker ne vidim tega kot nekaj, s čemer bi se postavilo, ampak enostavno mi je to nek oseben hobi, pa želja imeti nekaj tazga. Sem imel tudi druge športne avtomobile že prej, ampak to vam tako čez zase. Kaj si rekel, ne bi za tega javno izpostavljal? Kaj se ti pripeljaš z Lambotom, si se javno izpostavil? Vsi te bojo pričakirali in te pogledali. Se to je tak en, kako bi rekel, oksimoron. Ampak veš, jaz bi to imel tudi, če me noben ne bi mogel videti v tem avtomobilu. To hočem reči, da ne bi si tega avtomobila kupil zaradi tega, da me vidijo v njem. Kaj pa je potem zate definicija bogatstva? Definicija bogatstva? Z leti, ko imaš zdravstvene težave, boš verjetno to izpostavil. Zame definicija bogatstva je imeti možnost početi to, kar te veseli, ob tem uživati in mogoče to početi z ljudmi, ki jih imaš rad, tako da neka ta kombinacija. A si dosegel zdaj to? Imaš vse to, kar si nekako? V bistvu po tej definiciji mogoče sem že dosegel, mogoče si še kakšne stvari želim, ampak lahko bi rekel, da po tej moji definiciji, da sem kar bogat, ja. No, evo vidiš. Pa imamo tudi naslov te epizode. Se hecam. A greva mogoče zdaj na Bitcoin in AI konc koncev? Kako ti razumeš? Predstavljam se, da razumeš tako tehnološko kot neko filozofsko plat denarja in konc koncev tudi umetne inteligence. Kako zdaj ti povezuješ Bitcoin in AI? A gre to za dve neki veliki revoluciji našega časa? Jaz sem večkrat v preteklih letih, ko sem imel možnost govoriti o Bitcoinu, rekel, da je to najbolj pomembna ali pa najboljša celo iznajdba po iznajdbi interneta. In še vedno to mislim, ne glede na to, kljub temu, da je umetna inteligenca neka tehnologija, ki že spreminja, pa bo tudi še radikalno spremenila svet. Ampak ker so finance, oziroma ekonomija in vse, kar je povezano z denarjem, tako velik del našega življenja, se mi zdi, pa tudi jaz osebno Bitcoin še vedno zelo rad preučujem in se o njemu pogovarjam in tako naprej. Ker se mi zdi, da bi lahko neke, že sam po sebi, ko tehnologija naslavlja neke probleme, ki jih imamo zaradi tega, ker imamo fiat denar, videl to pač pred AI, ampak bo umetna inteligenca sigurno pa tudi ekonomijo mnogih držav zelo radikalno spremenila.
Ja. Jaz sem šla zadnjič gledati zametke blockchain tehnologije. Nisem vedela, da to seže v 90-ta. To seže že v bistvu. To, da Bitcoin obstaja, ima zasnovo v letu 1976, ker je takrat, mislim, da bil napisan en znanstveni članek, ki je v bistvu definiral kriptografski koncept teh privatnih pa javnih ključev. Diffie pa Hellman sta bila avtorja. In v bistvu brez tega tudi ne bi bilo nobenih ostalih teh digitalnih tehnologij na internetu. In to imaš en cel kup nekih iznajdb, ki so se mogle zgoditi. Konec koncev tudi sam internet, a ne kot protokol, se pravi ta www oziroma to, kar mi danes uporabljamo. Bile so v 90-ih v tem gibanju cypherpunka so bile ideje o digitalnem denarju, bolj kot ne neuspešne, ampak so bile zasnova tehnološka za to, kar je potem Satoshi, ta famozni avtor ali pa skupina avtorjev, to se zdaj ne ve, vse to nekako zmešala skupaj, naredila zmes takrat teh konceptov in tako smo dobili to, kar danes imenujemo Bitcoin. Ja. Zdaj, Bitcoin decentralizira denar, umetna inteligenca pa na nek način decentralizira konec koncev znanje tudi, ne? Zdaj, a ti razumeš, da gre tukaj na nek način za prenos moči iz institucij k posamezniku, ali gre v resnici za še večjo moč tehnoloških platform nad posameznikom oziroma odvisnost posameznika od teh platform? A hočeš, da Bitcoin najprej komentiram ali umetno inteligenco? Dej, začni z Bitcoinom. Ja, mislim, Bitcoin že v svoji osnovi nosi neko idejo decentralizacije, se pravi to, da nimaš neke centralne entitete, ki bi nadzirala, kako protokol deluje, kako se z njim upravlja, kaj so pravila protokola in na koncu, da te transakcije potem na omrežju, da se jih potrjuje. Se pravi, ni ene entitete, ampak je vso to delovanje je decentralizirano, se pravi, to počnejo različni, čisto tehnično vozlišča, se reče v slovenščini, in potem je samo vprašanje, kdo ima ta vozlišča, pa kdo v bistvu upravlja z računsko močjo, ki potrjuje te transakcije na omrežju. Zdaj, koliko je Bitcoin omrežje zdaj decentralizirano oziroma centralizirano, je stvar debate, ampak jaz še vedno mislim, da gre za najboljšo implementacijo neke decentralizirane tehnologije, ki smo jo mi do zdaj naredili. Pri umetni inteligenci, pa mislim, da gre za centralizacijo, se pravi, tako kot zdaj delujejo LLM-i oziroma jezikovni modeli, so v lasti korporacij, ne vem, Gemini od Googlea, ChatGPT od OpenAI, ne vem, Claude od Anthropica. To so pa vse neke centralizirane korporacije, ki s tem, ko se mi s temi chatboti pogovarjamo, dobivajo samo še več podatkov in informacij o nas. In kako nevaren je AI? Imaš nekako dva tabora, se pravi, te, ki, kako se jim reče, akceleracionisti, mislim, da je to gibanje, se pravi, zagovorniki te tehnologije in v bistvu podporniki, ki nekako zagovarjajo tezo, da brez umetne inteligence ne bomo mogli doseči neke nove stopnje razvoja.
Pa imaš pa te, kako se jim že reče, nasprotnike tega, no, ne spomnim zdaj točno enega specifičnega izraza, ki pa opozarjajo na nevarnosti, ne, in v bistvu svarijo pred tem, da zdaj ustvarjamo nek sistem, ki ga nihče zares pravzaprav ne razume in da odpiramo neko Pandorino skrinjico in ne vemo, kaj točno smo ustvarjali in kaj se bo izrodilo iz tega ven, ne. Jaz sem nekje vmes, ne, glede na to, da imam podjetje oziroma zdaj svoj biznis gradim na tem valu, vidim neke pozitivne aspekte, ampak spet je to pač neka tehnologija in bomo videli, kako bo v različnih državah to regulirano oziroma kako bomo ljudje to tehnologijo uporabljali, ne. Sigurno se jo bo pa dalo uporabiti v dobre in v slabe namene. Danes zjutraj sem videla, si objavil na LinkedInu 500,000 uporabnikov, da imate. In potem je čisto radovednost me je matrala in sem šla gledati malo statistiko. Mislim, da je od 10. pa do 24. leta seštevk mladih nekaj čez 300,000. Se pravi, ste vi praktično pokrili vse te mlade, predstavljam si pa, da je tukaj tudi nek delež tujih uporabnikov. V Sloveniji, lahko direkt povem, imamo malo več kot 90,000 registriranih uporabnikov, tako da ostale 4/5 so v tujini. Skoraj polovica je Nemcev, potem so še iz drugih držav, DAH regije, se pravi Avstrija pa Švica, pa so pa tudi ostale evropske države, v katere se zdaj zelo pospešeno širimo, to so pa Italija, Španija, Poljska, Francija, Hrvaška, Velika Britanija. Pol pa imamo še ene slabih 80,000 uporabnikov, ki so pa čist po celem svetu. No. Tako da, ampak osredotočamo se trenutno na Evropo. Zdaj, veliko je očitkov vseh praktično, sploh, ko gledamo zdaj ta AI balona na monetizacija. Kako pa prvo izgleda monetizacija? Zdaj 5,5 milijona uporabnikov, sliši se veliko, ampak pod črto, što je tisto, ki mogoče plača, a ne? Ja, ne, plačljivih uporabnikov imamo manj, seveda, zato ker Astro lahko ti uporabljaš tudi zastonj, sicer je ta uporaba dosta omejena, seveda. Če pa hočeš neomejeno uporabo, je pa naročniški poslovni model, se pravi, mesečno naročnino lahko plačuješ 24 evrov na mesec ali pa letno 120 evrov na leto. Lahko mogoče kaj več poveš, recimo, glede same monetizacije, vam laufa biznis, po domače povedano? Mislim, v prvem šolskem letu smo v bistvu bili startup leta, ne? Imeli smo, bilanca je javna, mislim, da smo imeli 365,000 evrov prihodkov. Letos, ne vem, mislim, da bomo imeli okoli 2 milijona prihodka. Tako da pa lahko pa vsak sam presod zdaj, a je to dober poslovni rezultat ali ne. Res je, ja. A greva mogoče nazaj na v bistvu zaupanje v današnji pa prihodnji denarni sistem. A lahko v bistvu funkcionira na zaupanju, torej na zaupanju fiat sistemu ali pa fiat valutam? Kako gledaš ti na to? Mislim, jaz mislim, da večina ljudi itak ne razume oziroma se ne poglablja v to, kako denar nastane, kaj pomeni fiskalna politika neke države, kaj je zdaj monetarni sistem, v katerem so, zakaj je denar nastal in tako naprej. Ne? To je itak cela neka ekonomska veja.
Večini ljudi v bistvu to ni zanimivo. Ne? Večino ljudi zanima, ali lahko jaz preživim in se imam dober in ali lahko za čim manj dela dobim čim več denarja. Pa hitri zaslužki, ne? Tako, pa neki pač, to je neka človeška lastnost, ne? Kako za čim manj dobiti čim več. Zdaj, je to denar, neke druge dobrine, ne? To je neka taka človeška lastnost. A ljudje temu zaupamo? Zaupamo, a ne? Zato, ker zaenkrat se nihče resno temu ne upira. Zdaj tukaj imamo neke Bitcoin anarhiste, ki verjamemo oziroma nekako si domišljamo, da smo spregledali in verjamemo, da rabimo neko alternativo. Ampak še vedno bi pa rekel, da večina ljudi pa se s tem vprašanjem niti ne ukvarja in bo še naprej slepo zaupala sistemu, katerega so navajeni. Leta 2015 tega zaupanja v evro ni bilo. Takrat je bila dolžniška kriza in takrat so ljudje bili prestrašeni, ker so dejansko hodili na bankomat po omejeno količino denarja. Takrat je bil problem zaupanja v evro, danes je problem zaupanja v sam dolar. Govorimo o dedolarizaciji, tudi centralne banke iščejo neke alternative, zato kupujejo zlato. Tako da mogoče se načenja to nezaupanje v fiat valute, vsaj v nekaterih državah, ampak seveda tam so pa tudi neke druge želje in ambicije. Ne vem, a misliš, da bojo države sprejele Bitcoin kot neko ultimativno plačilno sredstvo? Jaz mislim, da. Sicer jaz mislim, da zahteva ne bo, ali pa ta sprememba se ne bo zgodila top-down, ampak bottom-up. Kaj s tem mislim? Se pravi, mogoče kje zdaj se kaže to nezaupanje ali pa nek dvom v to, da ta monetarni sistem pri nas deluje, mogoče je najbolj za inflacijo. Ne? Se pravi, ljudje zdaj razumejo, tako malo bolj se mi zdi, da javnost razume, zakaj ker rastejo cene, zakaj ker vsak, ne vem, let so naše dobrine dražje, ne? In tako počasi, pol s tem ne moreš več ljudem govoriti zavedno, podjetja pač sam dvigujejo cene. Ne? Iz nekje to pride in pač to pride zato, ker je preveč denarja v obtoku in tržni mehanizem bo pač poskrbel, da se bo ta ekvilibri pač nekje vzpostavil in to je samo v višanju cen. Ne? Se pravi, ker je denarja toliko velik, pomeni, da so cene lahko višje. A bojo države sprejele Bitcoin? Ena država, zdaj vemo, da se pravi El Salvador, da ima to nekako zapisano, oziroma da tam je to uzakonjeno. Je zakonito plačilno sredstvo. Je. Tako, zakonito plačilno sredstvo. In zdaj je vprašanje, kera bo naslednja država. Verjetno bo spet neka, kako bi rekel, Južnoafriška. Neka država, mogoče tretjega sveta. Ampak veš, že to, da so tudi Združene države podpisale oziroma imajo zdaj neko vsaj strategijo glede kripta, oziroma kaj je bil tisti famozni papir, ko so ga takrat podpisali. Genius Act. Ja, tako. Da se pač nekaj v to smer premika. Se je tudi konc koncev, ko bo ta tematika digitalnih valut, centralnih bank bolj v javnem diskurzu, bo verjetno tudi posledično se več govorilo o Bitcoinu in o Bitcoinu kot alternativi temu. To je neka kepa, ki se počasi vali, tudi zavedanje o tem, da Bitcoin obstaja, že preko takih pogovorov, ki ga malo vidimo zdaj, nakazuje na to, da bojo s časoma pač neki pritiski ali pa neka želja med prebivalstvom, da to imaš. Konec koncev,
to, kar vidimo z določenimi ameriškimi korporacijami, da na svojih bilancah držijo Bitcoin, bo verjetno sprožilo ali pa tudi sproža počasi nek efekt tudi pri drugih firmah. In podjetniki se bojo na neki točki, vedno več bo podjetnikov, ki se bo vprašal, zakaj pa tudi mi tega ne bi naredila. Zdaj sem videl, na X-u je bilo, mislim, da je ena borza Bitwise, kjer so naredili analizo, da v bistvu, če si Bitcoin vsaj, da do zdaj samo Bitcoin je bila, samo Bitcoin je sredstvo, ker če ga držiš 3 leta, so praktično ničelne možnosti, da si izgubil denar, oziroma neko fiat vrednost, ki si jo... Dobar, tukaj tudi malo Trump pomagal, če Trump ne bi bil izvoljen, vprašanje, kaj bi se dogajalo z Bitcoinom oziroma kriptosvetom. Trump je pro-kripto, naredil je zelo veliko tudi iz lastnih interesov, iskreno. Tudi lastni interesi so tukaj, tukaj moramo pogledati tudi, kaj se dogaja, tudi Melania Coin, Trump Coin, oba sinova služita res ogromno denarja, tako da tlele moramo biti malo iskreni, To je res, ampak jaz sem probam biti zelo natančen, da ločimo kripto, pa ločimo Bitcoina. Čeprav je Bitcoin tudi kriptovaluta, se jaz o kripto načeloma ne pogovarjam, zato ker se strinjam, da je večina kripta oziroma teh kovancov, da je to en velik špekulativno finančno udejstvovanje večine ljudi in to ločujem. Tako, kot ločujem, tako, da bi rekla šport, pa športne stave. Popolnoma mi je jasno, o čem govoriš, ampak Bitcoin je tukaj dobil zalet ravno zaradi tega, ker je Trump pro-Bitcoin in pro-kripto. Ja. Vse drugače, to čisto v redu, ampak zdaj, ko govoriva pa tudi o špekulacijah, ali je Bitcoin denar ali je Bitcoin špekulacija? Ker jaz, ko se pogovarjam z ljudmi, ne gledajo na Bitcoin kot na denar, ampak v bistvu kot na način, da bojo hitro obogateli. Kako pa ti gledaš? Bitcoin je to vse. Bitcoin je to vse. Bitcoin je, se pravi, če ti gledaš na Bitcoin kot na nekaj, s čemer lahko obogatiš, je to zate špekulacija. Ampak, če pa si enkrat želiš s tem kupiti avto ali pa hišo, je pa to zate denar. Tako da vse te vloge lahko Bitcoin ima in lahko jih ima naenkrat. Kaj pa Ether? Tudi Ether z Etherom lahko kupuješ. Vem, da so ljudje v Sloveniji tudi dobivali plače v Etherih. Ether je žeton oziroma digitalni kovanec Ethereum omrežja in v resnici je Ether plačilo za to, da ti lahko poganjaš pametne pogodbe na tem omrežju. Tako da Ethera jaz ne smatram kot denarja, zato ker ima tudi eno zelo slabo lastnost in to je pač, da je neomejen, se pravi Ethera se lahko naredi neomejeno. In to je v bistvu plačilno sredstvo ali pa token za plačevanje računske moči na Ethereum mrežu. Tako da ga ne smatram kot denar. Kaj si kupil nazadnje z Bitcoinom? In ali redno kupuješ z Bitcoinom? Ne, jaz Bitcoin bolj smatram kot hranilec vrednosti, kot neko digitalno zlato. Trenutno nisem z Bitcoinom plačal že več let, ničesar. Ja. Jaz pa mislim, da je tako, ful sem se poglabljala v to tezo Bitcoin, digitalno zlato. Jaz mislim, da navkljub vsem omejitvam je veliko bolj uporaben kot samo zlato. Ker jaz z zlatom ne morem danes kupiti kave v trgovini oziroma v baru, medtem ko z Bitcoinom pa tehnično gledano lahko
s posrednikom ali pa brez posrednika. Tako da z tega vidika je Bitcoin veliko bolj uporaben kot trgovalni nek instrument, ki v bistvu lahko ga uporabiš v praksi kadarkoli. Medtem ko zlato ne moš. In tukaj celo Warren Buffett, dedek dolgoročnega investiranja, ki mu očitajo vse živo, tudi da je pač tehnološko kar precej zaostal, je celo rekel, da je glavna hiba zlata neučinkovitost v poravnavi in da dejansko vidi kot prednost, da to vidi dejansko pri Bitcoinu kot prednost, ki jo prinaša ta blockchain tehnologija. Tako da sprašujem se, zakaj se toliko puša ta narativ, da je to digitalno zlato, če je ful več kot digitalno zlato. Zdaj, a je edini argument, ki ga imava omejenost, na 21 milijonov je omejen. Ker mi ne vemo tehnično gledano, koliko zlata je tam še v rudnikih, koliko ga morajo še izkopati. Je omejena količina. Ampak ja, ne vemo. Tukaj pa točno vemo 21 milijonov. Ja, po moje je treba tako, to gre lahko zdaj v zelo velik smeri, ampak če primerjamo Bitcoin pa zlato, pa zdaj se vprašamo, a je Bitcoin digitalno zlato? Je, zato ker kaj so pa lastnosti zlata? Se pravi, ali pa kaj so sploh lastnosti denarja mogoče? Se pravi, nekaj je ta, se pravi, kaj imamo? Imamo trpežnost, prenosljivost, zamenljivost, preverljivost, bom videl zdaj, če bom znal še naštet, deljivost, redkost, pa še to, kako je odporno nekaj na cenzuro, pa ta neka zgodovina. In če zdaj vse to v vseh teh postavkah primerjamo Bitcoin pa zlato, bi jaz rekel, da je Bitcoin superioren v čist vseh, razen v času. Se pravi, zlato je že 5000 let v naši nekako prisoten v človeški zavesti, pa tudi v fizičnem svetu. Bitcoin je pa kaj, 16 let recimo. Tako da tukaj zlato zmaga, ampak v vsem ostalem, kar sem naštel, veš, ok, zdaj, če neka solarna nevihta, ne vem, poškoduje planet Zemlja, ja, bo zlato še vedno ostal, internet cel bo pa počepno, to ja. Ampak vse ostalo pa mislim, da ima Bitcoin prednost. Je bolj prenosljiv, kot je zlato, bolje preverljiv, bolje deljiv, bolje redek, bolje plus to, da poravnava posla laufa iz ene denarnice v drugo denarnico, ker tukaj, kaj bova midva, se bova zlato izmenjala? Ne bova, zato je pač Bitcoin boljši kot zlato. Točno to. Ker je boljši za digitalno dobo, Točno to. Tudi če gledava korelacijo Bitcoin in pa zlato, videli smo konec tudi zadnji popravek je v bistvu pokazal, da pač cena zlata je šla gor, medtem ko Bitcoin je šel pa v nasprotno smer in je bolj koreliran z tehnološkimi delnicami. Tako da tukaj se tudi postavi vprašanje, če je to res hranilec vrednosti. Ja, zdaj moramo vedno tukaj se vprašati, kakšna je ta časovna skala, ki jo gledava. Se jo nimava dolgi, 15 let Bitcoin, oziroma lahko štejeva od leta 2017, ker tisto, kar je bilo prej, je bilo, se veš. Ampak, a veš, tako bom rekel, če gledava midva na dnevni ravni, je slab hranilec vrednosti. Tudi na tedenski, mesečni, ampak če gledava pa na letno, če malo to razširva, bi pa rekel, da je fantastičen hranilec vrednosti. Ja, če si stavil takrat, ko pač ni bil tako zelo drag kot recimo zdaj. Zelo mi je všeč, da bo to posnet, pa bo upamo pač zavedno ostalo na internetu, ampak jaz tudi mislim, da zdaj, v tem momentu, če se ti odločiš, da boš denar hranil v Bitcoinu, boš na dolgi rok za to nagrajen bolje, kot če bi karkoli drugega kupil. Ja, se strinjam s tabo. Sploh za tiste, ki smo mogoče malo prej investirali, se to zelo obrestuje. Veš, kaj bi te rada vprašala? Ravno brala sem Mohamed El-Erajna, ne vem, če ga poznaš, ekonomist, dosti znan, no? On je rekel, da je Bitcoin danes tam, ker je bilo zlato pred stoletji. Šele na poti, da postane hranilec vrednosti. Kaj ti misliš o tem?
A Bitcoin še vedno išče nekako svojo identiteto ali je to že tako jasno, kdo je ta Bitcoin in kaj so njegove funkcije? Jaz mislim, da je še vedno mlada tehnologija, ampak v kontekstu digitalne dobe je pa že, lahko rečemo tako, srednje stara, ker če rečemo, ok, internet, a veš, tudi tako, a so tista prva leta interneta, a to je lahko zdaj govorimo, da je internet bil razširjen, ni bil. Internet se je res začel razširjati 20 let nazaj, tako z družbenimi omrežji, to je pa 15 let, smo res tako lahko rekli, ok, pa e-commerce, tako 15 do 20 let imamo mi zdaj res ta digital age v resnici, In Bitcoin je kar velik del tega časa že prisoten, se pravi od leta 2009. Ja, se pa strinjam, tista prva leta so res neki entuzijasti pa tehnološki navdušenci to spremljali. In vsaka tehnologija ima nek ta adoption curve, se pravi neko krivuljo, kako se temu reče, posvojitve. In Bitcoin bi rekel, da je zdaj nekje proti koncu tega začetnega, nekje proti koncu te začetne krivulje, kjer imamo zgodnjo večino. Se pravi, na začetku imaš to neke entuzijaste, pa imaš zgodnjo manjšino, zgodnjo večino in zdaj smo prišli med to zgodnjo manjšino pa zgodnjo večino. In zdaj ne vem, koliko je čisto točno teh walletov, zdaj se en človek malo več walletov, ampak teh naslovov, ampak to je zdaj že par 100 milijonov, mislim, da lahko rečemo, da je skoraj že večina slišala za Bitcoina. Slišala, se pravi, to pomeni, zdaj pa samo vprašanje, kolikrat moraš zdaj ti za eno stvar slišati, da mogoče pa si kaj prebereš o temu, pa da na koncu imaš wallet in si eno transakcijo narediš. Tako da ja, je nekje na pol te poti, te svoje zdaj res identitete, ampak to, da je preživel teh prvih 15-16 let, veš, in da to imamo, se pravi, mislim, da je to Lindy efekt, nekaj, kar obstaja, dlje časa kot nekaj obstaja, večja verjetnost je, da bo obstajal tudi naprej. In Bitcoin to z vsakim dnem, ko omrežje deluje, veš, in je zanesljivo, se to pravilo potrjuje. Zdaj, ko si omenil denarnice, pa koliko Bitcoina je v teh denarnicah. Jaz sem šel tudi gledati to statistiko in dejansko je v bistvu kar malo tako, cel Bitcoin ima v bistvu zelo malo denarnic. Mislim, da je dober milijon teh denarnic. Večina Bitcoina pa shranjena v manjšem številu teh denarnic. Se pravi, porazdelitev vrednosti kriptopremoženja tukaj v bistvu kaže kar velike razlike, neenakost med imetniki. A to v bistvu spodkopava mogoče idejo decentralizacije in na nek način oža krog uporabnikov? Ja, to je zelo podobno, kakor v začetku kapitalizma ta prva delitev bogastva, se reče. Se pravi, tudi Bitcoin je imel nek ta moment teh nekih prvih let, kjer so si določeni posamezniki zaradi tega, kako Bitcoin omrežje deluje, pa kako v bistvu kako pridejo novi Bitcoini v obtok, se je zaradi tega naredila neke večje zaloge Bitcoina. Zdaj imamo pa tudi primere, kot recimo MicroStrategy, zelo z nekimi, recimo, prefinjenimi finančnimi mahinacijami, s tem, da pač izdaja delnice in potem pač kupuje Bitcoin s tem, oziroma se zadolžuje pa kupuje Bitcoin, prihaja do velike količine Bitcoinov. To definitivno spodkopava decentralizacijo, ampak vsi, a veš, jaz si tako vidim markete, kot, se pravi, kaj je zame market, trg,
trg je tekmovanje v asimetriji informacij. Se pravi, če gremo čisto tako first principles, ne, v največjo osnovo, ti, ki greš v trgovino, v resnici ne veš, koliko je tisti ponudnik neke dobrine ali storitve, koliko je njega stal, da ti je zdaj to ponudil. In v trgovino, ko gremo kupiti nek čist navadno zobno pasto in tam vidimo neko ceno, 3 evre, imamo mi, ne vemo sploh, kako bi s tem primerjali, ker mi nismo specialisti za proizvodnjo past. Tiska pa zobno pasto dela, pa točno ve, da njega to stane 10 centov in vmes je ta neka marža. In ves trg, vsa ekonomska človeška aktivnost je tekma v asimetriji informacij. In tudi Bitcoin, ki je nastal, je pač ta informacija bila na voljo na internetu. In zdaj je samo vprašanje časa, kdaj boš ti ugotovil, da se v tej poplavi informacij pa mogoče skriva neka vrednost zate. A veš, jaz tudi zdaj ne morem, bi lahko rekel, tisti, ki so 200 let nazaj na Manhattanu, a veš, kupili nepremičnino, oni so to ful pocen kupili, za $10 so tam neko stanovanje kupili. Ja, te možnosti zdaj ni več, pač čas je minil, Manhattan je zdaj pač najbolj oziroma je zelo gosto poseljen in so pač ta stanovanja draga. In tako bo enako z Bitcoinom, ker je pač digitalni asset in nekateri ljudje bojo pač to kasneje ugotovili in mogoče ne bojo nikoli imeli Bitcoina, tako kot veliko ljudi nikoli ne bo imeli stanovanja na Manhattanu. Ja, ampak dobro, ti zdaj gledaš iz današnjega vidika pač nazaj na pač nakup stanovanja na Manhattanu pred 200 leti. Če bi upošteval pač to inflacijo, bi pa videl, da mogoče je bilo pa stanovanje tudi takrat na Manhattanu drago. Se strinjam. Ampak čez 20 let, a veš, boš pa spet lahko gledala nazaj, pa boš rekla, koliko je bil Bitcoin leta 2025 pocen. Ja, lahko. In jaz mislim, da se bo to zgodilo. Povej mi, zdaj, ko govoriš, kje misliš, da kam gre Bitcoin? Kako gledaš na te napovedi, ker napovedi so kar take zanimive, Ja. Da malo povejo o teh napovedih in pa o realnih napovedih. Jaz spet zelo pragmatično gledam. Se pravi, če mi gledamo samo ta M2, se pravi, količina denarja v obtoku, vemo, kakšen je ta graf. Oziroma tisti, ki malo finančno pač so pismeni, to naletijo na to, vejo in vemo, da smo v zadnjih od COVID-a naprej, koliko se je ta količina denarja povečala. In kaj zdaj to pomeni? Ja, ta denar more nekam iti oziroma more najdeti neko vozilo za to, da pač se bo plemenitil in tako naprej. In kje se lahko plemeniti? Ja, v biznisih, v plemenitih kovinah, v nepremičninah, v Bitcoinu in tako naprej. V nogometnih klubih, ne vem, pač kjerkoli. In če se bo to noro početje centralnih bank, držav, če se bo to nadaljevalo, potem bo rasla tudi cena Bitcoina. Ne samo Bitcoina, vse bo rasla. Vsega. In zdaj tukaj, če bi dal neko napoved, ja bi rekel, v 10 letih, da sem res prepričan, da bo Bitcoin vreden €1 milijon. Po 10 letih milijon. Se pravi, strategija hodl je pri tebi. Tako, ja. Tako. A kaj vmes prodajaš, unovčuješ dobičke ali ne? Ne, zdaj ta slovenska zakonodaja, ki se pripravlja, nisem si še čisto oblikoval neke strategije, ampak bomo videli, kaj se bo s tem zgodilo. Ampak ja, načeloma sem jaz nekako v tem taboru, da Bitcoin se sploh ne prodaja. Da s časoma boš imel tudi finančne, tudi to bi rad enkrat z Brodnjakom neko stavo naredil, kdaj bo NLB imel ta instrument, da boš pač Bitcoin zastavil kot zavarovanje za posojilo, kar on tako pravi, da se to ne bo nikoli zgodilo, ampak jaz mislim, da ko bo to v večini bank ponujeno komitentom, bomo tudi mi to imeli možnost.
In ja, mislim, da bo Bitcoin s časoma, da bo tako tudi uporabljen, ne? Da bo uporabljen kot neko sredstvo za zavarovanje posojil in to bo pač nek nov kreditni, mogoče bo iz tega nek kreditni bubble enkrat nastal, ne? Veliko boš mogel zastaviti kripta oziroma Bitcoina, da boš dobil nek kredit, ker je to ekstremno veliko tveganje za banko v trenutnem položaju. To je tudi sam brodnik. Jaz mislim, s časoma ne, bo to tveganje vedno manjše, ampak ja, jaz Bitcoina pač ne bi prodajal. Drugo vprašanje, če ga ne prodajaš, verjetno, a ga kupuješ, bo tako vprašala, a kupuješ Bitcoin? Zdaj se jaz osredotočam na to, da svoj kapital, sem nekaj kapital sem vložil v svoje podjetje in zdaj bi rad pač nekaj časa tukaj plemenitil svoje premoženje. A te lahko vprašam glede na to, pač, da si rekel, da si Bitcoin anarhist, si rekel, ne? Jaz sem Bitcoin maksimalist, ampak ja, anarhija, kot neko politično prepričanje je pa Bitcoin dosta anarhistična tehnologija. Pa te bom tako vprašala, a na Astri.ai lahko kupimo naročnino z Bitcoinom? Ne. Kdaj pa bomo lahko? Ker nam bo Stripe to omogočil. Mi kot plačilni procesor uporabljamo Stripe. Stripe v Ameriki že podpira plačevanje z kriptom. Evropskim strankam to zaradi seveda evropske regulative še ni omogočeno. Zaenkrat se pa tudi še mi nismo ukvarjali s tem, da bi imeli lastno implementacijo plačila za Bitcoin. Ja, ideja mogoče. Ja. Pa res čisto pravi maksimalist. Drži, ja. Veš, kaj sem te že hodila vprašati? Zdaj, govorimo o tem digitalnem denarju, o digitalnem zlatu in tako dalje. Ampak zdaj govorimo o pač denarju, ki nima neke dolge zgodovine, nima neke države, nima neke centralne banke, ni mogoče fizično prijetne v roke. Ampak zadnje čase pa res opažamo nenormalno porast potrebe, da se ljudje dotaknejo fizične naložbe. Se pravi fizično zlato, fizično srebro, nepremičnine. Ja. Kako pa to približati ljudem, če imajo ta craving, potrebo potem, da se dotikajo svoje naložbe? Ja, jaz mislim, da imajo ljudje tudi potrebo po intangible, ne vem, kaj je sploh slovenska beseda. Ti si zdaj opisala tangible assets, ne, se pravi oprijemljive stvari. Ja, neoprijemljive stvari. In kako se to vidi? To se vidi v tem, da je ljudem zelo pomembno, kakšen je njihov imidž na internetu. A ne? Se pravi, to, kar ljudje objavljajo na internet, to, da imajo Instagram profil, da imajo TikTok, starejša generacija Facebook, kako imaš na LinkedInu povezav in tako naprej. To so vse neki indici, da ljudje poleg oprijemljivih naložb zelo veliko časa vlagajo tudi v neoprijemljive stvari in od večine ljudi so to zdaj njihove digitalne persone. A ne? In za mlade ljudi, ki so jim oprijemljive naložbe mogoče zelo nedosegljive zaradi tega, ker pač noben ne more kupiti stanovanja, se oni obračajo v neoprijemljive, in to, kakšen imajo oni status. Se pravi, status je neoprijemljiva stvar in ti lahko v statusu zelo veliko vlagaš in mladi vlagajo v to in dosti bolj razumejo tudi to. In mislim, da starejši ljudje ali pa starejše generacije, tudi milenici, mogoče so ali pa pripadniki X generacije, so bolj za to oprijemljivo stvar. Vidim pa pač trend pri mladih, da pa tudi razumejo vrednost neoprijemljive stvari, katera je tudi Bitcoin. Pa to vidimo že v igricah, že za majhne otročke, že Talking Tom je v bistvu zbiranje virtualnih kovančkov.
Tako da jaz se tukaj nič v bistvu s tem sploh tako ne ukvarjam. Mislim, da trend je jasen. Ljudje bojo vedno več ali pa vedno bolj bojo cenili neoprijemljive stvari. Ja, mogoče res, ja. Ampak zanimivo, kadarkoli predavam ljudem in povem, da lahko kupijo fizično zlato preko neke platforme, ki hrani fizično zlato v sefu, v Zürichu ali pa v New Yorku, v Singapurju, začnejo ful razmišljati o tveganjih. Kakšna je verjetnost, da bo propadla ta platforma, ne? Tako da ne vem, zdi se mi tako, da je malo zmešano vse skupaj. Radi bi imeli fizično za to, skrbi jih investiranje v neko oddaljen sef, ker je v bistvu poskrbljeno za varnost, za vse, hkrati odpirajo na kripto menjalnicah račune in kupujajo kripto, brez da bi sploh vedeli točno, v kaj investirajo, potem investirajo v neke najbolj špekulativne delnice. Ja. Tako, malo se mi zdi, da je kaos. Absolutno. Spet. To je asimetrija informacij. Nekdo, ki se ne spozna zdaj, da ne ve, da to, da ima on papir in ta papir mu kao zagotavlja, da lahko on nekje dvigne to zlato v nekem trezorju. Jaz osebno, če bi v zlato vlagal, ne bi nikoli imel papirnega zlata, bi hotel imeti tudi prav zlato, tako se zagre, ne? Tako. In eni ljudje pač v teh stvarih drugače razmišljajo ali pa ne razmišljajo, ker ne vejo sploh, kako bi o tem razmišljali. A se lahko še malo dotakneva davka, kriptodavka? Rekel si, da ne veš, kaj bo oziroma zdaj čakamo, konec novembra bo razprava. V parlamentu, sprejet morajo v parlamentu ta zakon in potem gre to naprej. A imaš mogoče kakšne informacije, kaj se dogaja s tem? Bitcoin društvo je zelo proaktivno tako na tem področju. Jaz sem tudi na začetku sodeloval pri čist prvem v bistvu osnutku tega besedila. Zelo sem v bistvu razočaran nad tem, da ni posluha oziroma na drugi strani ni bil noben predlog, ali pa kako smo mi to argumentirali, ni bil naslovljen, niti ni bil pač upoštevan. Tako da ta zakon, tako kot je prišel v osnutku, tako je šel tudi naprej, se pravi, mogoče se je par vejic spremenil noter v besedilu. Tako da tukaj je tako zelo, glede na to, da je se javnost odzvala in da je zelo tako resno in tak dolg dokument je bil napisan, vemo, da ni sploh možnosti imeti neko debato, ne? Zdaj, a bodo te poslanci se to zdaj resno, kdo sploh razume to tematiko, mislim, da ne, tako da mislim, da kar zelo slabo kaže, no? Zdaj, a bo to dovolj hitro obravnavano oziroma bo to zdaj obravnavano v tem letu in bo to s 1. januarjem 2026 ali bo s 1. januarjem 2027, ne vem. Ampak tako, no, sem zelo v bistvu pesimist pa razočaran nad tem, kar sem do zdaj videl v javnem diskurzu pa v diskurzu v parlamentu. No. Ja, v bistvu je kar malo zmotil to, da dejansko ni nekega odpustka na imetništvo, po domače povedano, tako kot imamo recimo pri ETF-ih, delnicah in drugih investicijah po 15 letih se ti prost plačilo davka. Tukaj pa dejansko so naredili ETF, ki je vezan na Bitcoin, veliko bolj privlačen kot pa sam Bitcoin. Ker ti po 15 letih držanja ETF-a se ti prost plačilo davka, pri Bitcoinu boš pa plačal 25%. Ne? Mislim, jaz sem itak kritičen do celotnega davčnega ustroja Slovenije in kot podjetnika gledam onkraj meja države, pa tega nočem početi. Mislim, si želim delati tukaj biznis, pa tukaj živeti, ampak enostavno Slovenija, naša davčna politika je zelo, kako bi temu rekel, požrešna in
živimo v zelo neugodni davčni jurisdikciji. No? Tako za vse, a ne za biznis. Ja, zdaj pogovarjava se o temi pač Bitcoina. Tudi to, da v bistvu se gre tukaj za nek popis premoženja, de facto, ja, je tako, no. Mi to res ni všeč. Zdaj veš, kaj financiramo vse s temi davki, a ne? Ja, vem, kaj vse financiramo, ampak dajmo narediti Bitcoin standard, a ne? In potem bojo ljudje imeli vpogled v to, kaj, zato ker če bojo vse naše davčne transakcije zapisane na blockchainu, bojo ljudje zares videli, kako država upravlja z našim skupnim premoženjem, in Slovenija pobere veliko davkov, vemo pa, da veliko tega denarja se razgubi oziroma ne najde svojega namena. A ne? In tako kot je rekel Milton Friedman, če ti, to je ta znan kvadrant, a ne? Ti boš najbolj racionalno porabljal denar, ki si ga sam zaslužil. Denar preko davkov je pa denar, ki ga ti nisi sam zaslužil in ne boš ga zase porabil. Se pravi, porabil ga boš, a ne, neracionalno. Tako da ne vem, kaj si hotela reči, kaj vse s tem financiramo, neko blaginjo, ampak... Ne, jaz imam tukaj en drug problem. Financiramo jame brez dna. Torej, pokojninsko blagajno, zdravstveno blagajno, to mene boli. In jaz sem rekla ministru za finance, sem mu rekla, kaj pa če bi 1% proračunskih prihodkov vzeli pa investirali, že v S&P, če bi investiral, bi bilo boljše, kot pa da mečemo v to jamo brez dna. In to nima nobenega smisla. Tudi te pokojninske reforme in vse te reforme, ki se gremo, to je samo obliž na res eno veliko rano in nas bo vse bolel. Tebe bo, Andrej, bolel, mene bo bolel, naše otroke bo bolel. Vse nas bo bolel, ampak veš, na koncu je pa spet nekaj, kar rad tudi uporabljam. Vse, kar šteje, ne, the only thing that counts is the man in the arena. Vse, kar šteje, je tisti človek, ki je v areni, in trenutno so v areni pač samo toliko kompetentni ljudje, ki pač vodijo našo državo in se odločajo o njeni fiskalni politiki, kakšno davčno zakonodajo imamo in tako naprej. In vsak posameznik ima samo do nekam doseg, ne? In jaz imam kot posameznik doseg v svojem biznisu in jaz bom svoj biznis optimiziral tako, da bom probal pač najboljš za sebe in za svoje ljudi v podjetju. Če nam bo pa nekdo veš, uničil državo zaradi tega, ker bomo pač slabo razpolagali z lastnim bogatstvom, bo pa potem samo odvisno, a boš ti lahko pač šel v neko drugo državo ali boš pač trpel tukaj posledice. To pa se mora zdaj odločiti, ne? A nekaj narediva, pa boš ti kandidirala za ministrico za finance, ali bom jaz to naredil, ali bo to nekdo drug naredil, ampak ne moramo pa si vsi narediti vse. Ne moramo kandidirati. To te more premier predlagati. No, potem pa moraš vedeti, kdo bo enkrat premier in biti dovolj blizu temu človeku. Ja, ok, to je tako. Ne. V glavnem, a gremo mi nazaj na najno temo investiranje. Koliko misliš procentualno, da bi mogel biti izpostavljen, zdaj ti praviš ne kripto, ampak Bitcoinu? Pa mogoče lahko generacijsko pogledava, mladi ljudje, srednja generacija, starejši. Jaz mislim, da mladi čim več, zato ker imajo še zelo veliko časa in pri Bitcoinu je čas zelo pomemben faktor. In če je trenutno Bitcoin tretiran kot špekulativna naložba, ne, če ga zdaj gledamo kot naložbo, potem so mlajši lahko bolj naklonjeni tveganju. Ne. Z leti pa tudi
normalno naklonjenost tveganju pada, tudi v ostalih naložbah. Tako da mladim jaz vedno svetujem čim več po nekih svojih zmožnostih, neka ta DCA metoda. Starejšim bi pa rekel, da se najprej probajo izobraziti, pa sploh razumeti, kaj ta tehnologija je. Ne? Nobenemu ne rečem, moraš imeti 10% portfolija v Bitcoinu. On pa sploh ne razume, kaj Bitcoin je. Ne? Tako da, če ima lahko neko debato o tem in me on sprašuje neka specifična vprašanja, pa mogoče jaz razumem, ta oseba si je mogoče že nekaj prebrala, ima neko osnovno razumevanje in se lahko tudi o špekulativnem ali pa naložbenem aspektu Bitcoina pogovarjamo. Ne. Tako pa ne bi dal nobenega procenta, koliko bi zdaj kjera generacija mogla imeti v Bitcoinu. Danes, ko sem imela te mlade tle na obisku, je en mlad fant rekel, da je ogromno denarja, za njega ogromno denarja izgubil v kriptovalutah. Dejansko pa ni stavil na največjo kriptovaluto in to je Bitcoin, ampak tam na neke tam kovančke. Shitcoine. Ker, a veš zakaj? Zaradi tega, ker je hotel na hitro zaslužiti. Instant, hitri zaslužki, hiter do six-packov, hiter do ne vem česa, razumeš? Hiter. Ja, ampak to je pač neka človeška lastnost, ki ti ne boš, a veš, vse kaj, v 90-ih smo imeli pa catch the cash, pa Balkan je itak znan po teh piramidnih schemah, ne? V Sloveniji, tam na gospodarskem razstavišču je vsak mesec neko srečanje nekih teh piramidnih schem, veš, tako da to je pač v človeški naravi in ja, ne vem, kaj je zdaj zdravilo je izobrazba. Točno to. Se pravi, pridobivanje informacij, učenje, probati kritično razmišljati o temu, razumeti, da tvoj denar boš pač nekomu dal in je bolj zdaj ga dati v svoj biznis ali v nek shitcoin, je pa pač neka tvoja osebna presvoja. Mislim, tveganje je dosti podobno. Mislim, 90% startupov fejla, ne? Res je. Daj mi povej tvojo definicijo dolgega roka. Kaj pomeni dolgoročnost? Ker jaz, ko se z mladimi pogovarjam, za njih je dolgi rok, ne vem, 1 let, 2 leti, mogoče maks, ne, v tem kripto svetu. Ja, zame zdaj trenutno, ne, jaz sem v svojih srednjih 30-ih, je dolgi rok je 10 let. Ja, se dejansko je, pa v bistvu 5+, 7+ je v bistvu že se smatra kot dolgi rok. Mi je pa tako zabavno poslušati te mlade, ki mi govorijo o nekem dolgem roku, pa opali 1 let. Tako, v redu. Ja, ne razume. Ne, sej, veš, če gledaš proporcionalno, ne, za mladostnika, ki pri 18 doda še 1 leto, je to predstavlja veliko, ne? Pri 80-letniku, ki pa 1 leto doda, pa to... Imaš prav, ja. Da mi povej, ti si zdaj rekel, investaš veliko v svoje podjetje, Bitcoin hodlaš, a imaš še kakšne druge investicije, ker to so zdaj visoko tvegane, ne bom rekla špekulativne, ampak so tvegane investicije. To so zelo tvegane investicije in očitno sem jaz zelo naklonjen tveganju. Se pravi, handlaš tudi to tveganje normalno? Imaš probleme z nespečnostjo mogoče? Tudi imam probleme z nespečnostjo, ne vem, kako si to ugotovila. Ne vem, zaenkrat handlam, no, lej, še sem tukaj, tako da... Ne, zakaj ti to govorim? Nespečno se mi zdi, da je to kar ena taka bolezen vseh nas. Ne? Tudi jaz sem precej nespečna, jaz sem danes od 3 zjutraj pokojen, zato mi možgani mogoče malo ne delajo več. Ne? Ampak vem, da poznamo tudi zelo veliko ljudi, ravno zaradi tega, ker so bili preveč izpostavljeni neki investiciji in so zboleli dobesedno na živcih, želodec, rano na želodcu, nespečnost, tako res lahko v bistvu ti vzame tvoje bogatstvo, kar si na začetku rekel, to je zdravje. Ja, se strinjam in tudi držati Bitcoin več kot 10 let pusti posledice psihične, zato ker ti vidiš, da
a veš, tvoj portfolio niha za zelo velike vsote. Mogoče že za enega denarja. Lambota. Ja, in dejansko moraš to nekako prebaviti, a ne? Sam ti si tak bik, ti si bik na buliš, ne? Tako da ne bi ti smel to povzročati težave, če sem lahko mogoče mal tvoj terapeut zdaj, ne? Glede na to, da vidiš čez 10 let Bitcoin na milijonu, potem Andrej mirno spi, ne se sekirati. To je res, ampak človek ima racijo, a ne pa ta čustveni del. In tukaj se mogoče pol kdaj ti klešaš in sej, a veš, itak pravijo, v vsaki investiciji je najtežja stvar narediti nič. A ne? Se pravi, tudi če smo mi kupili delnico Nvidie leta 1999, je bilo najtežja stvar narediti nič. In tudi pri Bitcoinu, a ne, ki ga enkrat kupaš, je najtežje narediti nič. In na koncu, a ne, tudi najboljši investitorji, ne, zdaj, ki si veliko Warrena Buffetta omenila, je pač delati nič. Se pravi, držati tisto Coca-Colo 40 let. Ne? Dobro, to je res ena taka specifična zgodba pri njemu, ampak ni tako, da on nič ne dela. Ravno zdaj je prodal malo večji konc premoženja. Koncu življenja. Ja, lej. Drugače pa je statistično gledano, nekje eno raziskavo sem brala, da mrtvi investitorji so tisti, ki na dolgi rok najboljši čez pridejo. Tako da dele se mrtvega. Res je, tudi v Bitcoinu, a veš, jaz sem v Bitcoinu bil izpostavljen že mislim, praktično v prvem letu obstoja, ne, in pa me sprašujejo, pa ti si pol obogatel, mislim, mi smo tiste Bitcoine, a veš, ki je prišel na 100 evrov, 1000 evrov, to smo vse prodali, ker smo bili takrat največji kralji, ne. In ja, spet to, narediti nič je najtežje. Ja, predvsem danes sem pa tem mladem razlagala, kako mi je en fant razlagal, da je 500 bitcoinov prodal zato, da je kupil si nek rabljen avto. To je bilo, mislim, da 2013 nekaj takega, ko sem pisala. Ja, teh zgodb je veliko. Ogromno. Tudi jaz imam podobno zgodbo. Tako da. Daj mi povej, kako bo izgledal po tvojem mnenju svet čez 50 let? Ti boš takrat, 85 let star? Nekaj tazga. To je absolutno nemogoče napovedati, mislim, kako bo izgledal. Mogoče sploh ne bo sveta, ne bo neka nuklearna vojna, ampak recimo, rečemo biti, da smo optimistični. Jaz mislim, da probam To je mojih 5 dolgih rokov, ne? Se pravi, če sem rekel desetletje, je dolgi rok, kar ti rečeš čez 50 let. Je to že ultra dolgi rok in to tvoje možgani ne sežejo, oziroma tvoj način razmišljanja? Nisi še prišel? A si se vprašal prvo tvojih 80-ih, kakšna bo tvoja jesen življenja? Ne, o tem res iskreno ne razmišljam. Jaz sem se pa vprašala. Kaj bom obžalovala najbolj pri 80-ih? To sem se vprašala in pa sem dala odpoved in sem se lotila pač te stvari, ki mene zanimajo. To je bila moja motivacija. Ja, razumem. Jaz mislim, da bo svet zelo tehnološki, se pravi, ne bomo, če bo se pač vse normalno naprej razvijali, da bo ta pospešek razvoja samo še hitrejši, sploh zaradi umetne inteligence. In težko si zamišljam, kakšen svet bo, upam pa, da bo boljši, da bo vedno boljši. Tako. AI grožnja na nek način predstavlja. Mi dva, ki sva se srečala, to je bilo že kar nekaj časa nazaj. To je bilo. A veš, zakaj se to spomnim? Ker sva imela tako bizarne debate in ena od debat je bila, če bomo kdaj dejansko se streljali s puškam. In si ti rekel, ne, jaz tega scenarija ne vidim,
češ da se bomo pač te cyber attacki, da se bojo taki napadi dogajali. In potem se je dejansko zgodila invazija v Ukrajino. To je bilo takrat enkrat sva se srečala. Kako se je hitro spremenilo v bistvu v relativno kratkem času? Ja, ta v bistvu spopad na tak zelo primitiven način je mene res šokiral. No. Sem mislil, da smo že onkraj tega, ampak očitno ne, pa zdaj imamo spet to žarišče na Bližnjem vzhodu, pa ne vem, v Afriki, pa tisti Tajvan je skozi neka nevarnost. Tako da ja, glede tega smo še vedno pač neke opice. Tudi zdaj se zelo veliko govori o tej igrifikaciji vojne, da pač neke točke vojaki dobivajo glede na to, kakšno orožje uporabljajo, pa to, kar se z droni dogaja. Tako, neke tudi bizarne stvari se dogajajo. In ja, glede tega sem pa tako zelo razočaran, da smo še vedno v bistvu na tej nizki stopnji ne razvoja, ampak ja, neke mentalne kapacitete in da se enostavno ne znamo zmeniti na svetu. Da mi povej, kaj se ti misliš o FIRE gibanju, Financial Independence Retire Early? Kako ti vidiš, a se vidiš, da boš mlad upokojenec? Ne, jaz mislim, da bom vedno nekaj počel, zdaj pa, a bo to moje početje, mogoče bo pa sama razlika to, a pa to moje početje, ne vem, ima nek monetarni vzgib ali ne. A si to želim? Ja, na nek način, ja, tako nimam nekega ful izdelanega mnenja. Zelo so mi zanimive te debate, no, tudi malo spremljam ta Slovenija Fire na Redditu. Zdaj so šli v neko drugo skrajnost, YOLO. Ja. Mislim, da je dober, mislim, da je sploh do tega gibanja prišlo, a ne, je tudi posledica tega fiat sistema, ker ljudje pač spregledajo, da očitno tako ne moreš preživeti celega življenja in da moraš nekaj narediti. Se pravi, da v bistvu z varčevanjem se več ne da. Ker mogoče neke prejšnje generacije so bile tako, bodi priden, deli, varčuj za, ne vem, starost. Zdaj pa ni več varčuj za starost, ampak mora biti investiraj za starost. Se pravi, varčevanje je mrtvo, to zdaj pač vedno obstaja več in zdaj moraš ti v bistvu postati, zdaj moraš biti neki investitor. Neki moraš... Kaj pa je razlika varčevanje in investiranje? Varčevanje je najmanj tvegana oblika investicije, oziroma v nič ne investiraš, samo kopičaš presežek svojih prihodkov, če ga imaš. Se pravi, to je varčevanje, da se ti tak kupček vedno povečuje. Investiranje je pa, da ti rečeš, ok, jaz bi pa tak kupček nekam dal in pa imaš to, kakšna je časovni okvir, naklonjenost tveganju, pa kakšna so tvoja pričakovanja. In potem... To je zapuščina socializma, tega ni več. Vrčevanje, mislim... Ja, vrčevanja ni več, sem rekel, vrčevanje je mrtvo. Investiranje je vrčevanje. Vrčevanje je v bistvu potrošnja v prihodnosti. Zdaj, kako boš pa prišel do te potrošnje v prihodnosti? Ja, samo ker ti inflacija poje to tvojo kupno moč v prihodnosti, moraš pa investirati. Moraš investirati. Gospodinske finance zdaj odpadajo. Ni več dovolj. Ne živimo več v Jugoslaviji, ker je država poskrbela kao za nas. Tega ni več. Mi smo zdaj v čist drugem svetu in drugim monetarnem in družbenem in vse živo, tako da to ni več. Ja. Okay. Daj mi povej, glede na to, da si stručko za AI, daj mi povej, kaj si ti misliš, ker veliko ljudi sprašuje ChatGPT se živo. Seveda sprašuje tudi, kako naj investirajo. Koliko je to recimo zanesljivo, ker jaz, kad sem to vrgla noter, mislim, to se kar nekaj malo zmišljuje na ChatGPT, samo da ti da neki odgovor, ne? Ja, zato ker to je generativna umetna inteligenca, ona na podlagi tvojih inputov generira tekst. To ni nekaj, kar v zadnji
ne vem, da je zdaj neka proces nastajanja odgovorov v jezikovnih modelih je drugačen, kakor je v človeškem ustvarjanju. Tako da jaz ne bi LLM-a uporabljal za to, da ne vem, dam zdaj graf Bitcoina in rečem, ali naj zdaj investiram ali naj ne investiram. Tako da to bi odsvetoval, se pravi posvetovanje. LLM je dober za pač, da pridobiš neko informacijo, pa da se o nečem izobraziš, ampak predvidevati, kaj pa bi zdaj naredil, lahko se z njim posvetuješ, kaj bi on naredil, ampak tega ne bi to ne bi imel za kot neko drugo mnenje. Kot neko drugo mnenje. Tako, ja. Ja, zato, ker nazadnje, ko smo se pogovarjali z nekim ful hudim stručkotom za AI iz Amerike, je rekel, da ne bi svojega denarja dal umetni inteligenci v upravljanje. Ni še toliko delač. Enako, jaz tudi ne. Kaj bova rekla za konc? Kakšen je lahko tvoj nasvet vsem gledalcem in poslušalcem? Jaz bi rekel, da vse, kar jih zanima, živimo v svetu, kjer je izobilje informacij in ne glede na to, v kaj bi zdaj radi oni investirali ali pa kako bi radi plemenitili svoje premoženje, naj čim bolj spoznajo področje, v katerega bi dajali svoj denar. Tako da jaz sem nekako tudi karierno veliko let preživel v industriji, delal sem za NiceHash in sem že zaradi tega mogel zelo dobro spoznati Bitcoin kot tehnologijo. Poznal sem ga že prej, preživel sem, porabil sem na stotine, mogoče tisoče ur, da sem to spoznaval in zato mislim, da imam neko razumevanje o tej tehnologiji in zato jo tudi vidim kot neko zelo zanimivo, kot nek zanimiv tehnološko-družbeni pojav. In tisti ljudje, ki bojo vsaj polovico časa, ki sem ga jaz vložil v proučevanje Bitcoina, bojo verjetno prišli do podobnih zaključkov. A te lahko nekaj vprašam? Lahko. A obvladaš, razumeš, kako funkcionira motor avtomobila? Ja, zato ker sem avtomobilski navdušenec. Dobar, to ni bilo najboljša primerjava. Ampak veš, kaj hočem povedati, ne? Ja. Se pravi, mi v bistvu kupimo avto, investiramo v nek avto, čeprav težko rečemo, da to je investicija. Ne, to ni. Jaz se ne strinjam, da je to investicija. Ni to investicija. To je investicija v transport. V transport, ja. Ampak ja, se ne študiramo, tudi danes Google uporabljamo, pa vemo točno, kako Google deluje v ozadju, ali pa internet deluje, ali pa kako elektrika pride do nas, ne. To so stvari, ki jih ne greš. Nič ne vemo. Nič ne vemo. Se pravi, pri Bitcoinu pa praviš, dajte se vzeti čas, pa dajte naštudirati, kakšen je ustroj v ozadju. Ja. Ker boš investiral v naložbo. Ker boš mogoče, ne, veš kaj, v bistvu, kadar jaz to rečem, ali pa kadar imamo tako debato, jaz sem tudi velikrat povabljen, da Bitcoin predstavim kot, neko, da povem, kaj Bitcoin je, pa kaj je Bitcoin protokol. Jaz rečem, pogovarjali se bomo samo o tem, kaj je to kot tehnološka iznajdba in preko tega lahko ti začneš razmišljati, kaj je pa denar kot družbena iznajdba. In zato je Bitcoin tehnologija dobra, ker ti spodbudi razmišljanje o denarju kot o nekem družbenem pojavu in potem se pa sam odločiš, a se mi zdi Bitcoin zanimiv kot nek potencialen denar, ali je to pač samo nekaj, kar bom videl kot neko špekulativno naložbo, ampak jaz mislim, da bolj kot spoznaš Bitcoin kot tehnološko iznajdbo, bolj razumeš, zakaj je to lahko neka alternativa denarju. Ja, kar nekaj teh tehnoloških iznajdb bo v zadnjih 100 letih, tako da se strinjam s tabo. Spoznaj, why not, ne? V glavnem, najlepša hvala za ful dobro debato, ful se je fajn s tabo pogovarjati, no? Super si. Hvala, Marja.
hvala za vabilo. In hvala tudi vsem, ki ste nas spremljali. Poslušajte Money How, ne bo vam žal in lep pozdrav.